Tako je naše 20. srečanje, pričenja torej tretjo sezono ukvarjanja, če rečemo, ukvarjanja z glasbenimi vsebinami. In tega ne bi bilo seveda tudi, če ne bi bilo vas, kar pomeni, da če bi gospa Barbara in knjižnica mene najela, pa bi jaz bil tukaj sam, cela zadeva niti ne bi imela toliko smisla. Ker jaz se sam s seboj načelno ponavadi strinjam, ne čist vedno, ampak ponavadi, in si tudi nisem zanimil, da bi si vedno znova to razlagal. Zato mi je toliko bolj pomembno, da ste vi tukaj. No, in misliti in poslušati glasbo, kakorkoli je mogoče pred 3 leti, ko smo to začeli, izgledalo zelo, zelo pogumno, zelo nek pogumen projekt, ne, kajti vsi so vedno pripravljeni reči, vse pa glasbo poslušamo in to je to. In smo takrat nastavili, da glasbo poslušamo že, ampak to ni to, ampak je treba znati tudi pomisliti, kaj ob tem poslušamo in zakaj nekaj poslušamo. Smo stali na zelo trhkih temeljih, ne, ampak očitno je, ne, da ste tukaj vi, ki želite glasbo poslušati in premišljevati. In predvsem slednje je meni zelo ljubo in zelo drago, ker se mi zdi za to, kamor glasba danes sodi ali pa kako se o glasbi danes premišljuje, zelo pomembno, da se jo pravilno premišljuje. Zdaj, evo, super, se že nabiramo izpred, lep pozdrav, izpred časa. No? Lahko ste, verjetno ste, prebrali uvodna razmišljanja, s čim se bomo letos ukvarjali, tudi moje zadnje srečanje lanske sezone je povedalo, kam bo letos pravzaprav, v katero smer, kam bo tekla naša beseda, v katero smer bomo premišljevali in poslušali glasbo. Kar se mi zdi pa pri tem seveda pomembno je to, da se pri tem poslušanju glasbe ukvarjamo ali pa da se bomo ukvarjali letos z sodobnimi glasbenimi pogledi, sodobnimi trendi ali pa sodobnimi glasbenimi gibanji in jih premišljevali skozi pozicijo časa in dimenzije zgodovine, kaj to pomeni. Kaj ti? Vsaka stvar v umetnosti, ki se zdi več ali manj še takšna grozna noviteta, da imamo občutek, da pa to je pa res nekaj, kar še nismo ne videli, ne slišali, ne pomislili, z nekim dodatnim premislekom, z nekim dodatnim korakom lahko ugotovimo pravzaprav, da je moralo se zgoditi v zgodovini ali pa v času, v preteklem času, cel kup nekih korakov, nekih indicev, nekih idej, zato da je lahko neka ideja v nekem konkretnem današnjem času vzniknila in nastala. Ker ideje, veste, ne rastejo na drevesih kot banane, da bi pač vzeli pa rekli 2 kg idej, lepo prosim, jutri imam izpit, pravim eno idejo, zakaj ne znam. Sprej, to ne gre tak, ne? Ampak ideje so posledice pravzaprav nekih spoznanj, nekih premišljevanj in nečesa, kar pravzaprav vodi eno v drugo ali pa izhaja eno iz drugega. In glasba tukaj kot umetnost ni prav nobena izjema. Tudi v glasbi so se stvari že dogajale, vse dogajajo in izhajajo ena iz druge in so pravzaprav kot neka verižica nekih miselnih in nekih čistih, rečemo, glasbenih dogodkov, zato da lahko pridemo do nekega današnjega spoznanja v glasbi in zaradi glasbe, kaj to je in kaj slišimo. Ko pa mi opazujemo seveda neko ločeno enoto glasbeno, nek majhen vrtiček, ne, pa samo tistega obdelujemo, pa gledamo, pa se nam zdi, da je to nekaj blazno novitetnega in nekaj takšnega, kar še nikoli ni bilo, pa pozabljamo v bistvu to verižno reakcijo zgodovine, da je moralo pred tem se zgoditi nekaj korakov, da je lahko do tega vrtička skoraj prišlo. Ok, toliko recimo za neko takšno uvodno premišljevanje tega, kaj bo letos naš fokus. Napovedal sem že, da se bomo ukvarjali z glasbenimi stili ali pa z glasbenimi načini, recimo, jaz sem temu rekel z različnimi izmi, ne, spravo s tistim, kar končuje na izem, ne, pa to ni revmatizem, ne, ampak, mislim, izmi kot umetniški slogi, ne kot zdravstvene težave, ne.
Čeprav priznavam, da ima glasba dan danes cel kup nekih različnih izmov, ne, mislim, na zdravstvenem pogledu. Prav zaradi tega, ne, ker se je, ker je med tem svojim popotovanjem po zgodovini pač pridobila cel kup nekih, nekih bolezni tudi. Ne. Ampak zanimivo je, da se pač gotovih bolezni v umetnosti ne da pozdraviti z aspirinom pa z, z, z toplim čajem, ne. Ampak se pa kar vleče. Ne. Se pa kar vleče, zato ker tudi, tudi očitno, očitno je to del nekega odraščanja umetnosti. Ne. Ampak vse smo vsi imeli mumps pa navode pa gripe pa tak dalje. Kar nas pač ne ubije, nas ojača, pravijo, ne, in, in do zdaj še ni glasbe nič kaj dosti stvari ubila. Predno dam nekako prvi slajd, s katerim uvajam, bi vam pokazal en kratek filmček, kaj ti ta filmček ima eno poanto, s katero bi začel, bi začel potem premišljevati naše prve, naše prvo srečanje. Filmček, ne vem, če ga poznate, lahko boste videli tako na začetku, da gre za, gre za filmček, ki je dobil cel kup nagrad, izhaja pa iz našega nekdanjega časa, skupnega časa, skupnega domovinskega časa, imenuje se Škola hodanja, to spravi, imenuje se Šola hoje, Šola hoje, ne, to spravi, kaj ti poslušanje glasbe, tako rad primerjam s tem, da hodim. Zakaj? Zato, ker, če bi jaz rekel, ampak, a ne bi bilo fino, da bi vas kdo kdaj naučil hoditi, boste rekli, če čak. Jaz sem star že en let, ne, pa že en let hodim, ne, zdaj pa boš ti rekel po en letih, da boš pa meni učil hoditi. Ne. Glasbo, zdaj bom pa začel glasbo kar poslušati, kaj, kaj pa misliš, da sem en let počel, ko sem poslušal glasbo, da je nisem poslušal, ne. To je tisto, ne. In zato pravim, poslušanje glasbe je kot šola hoje. Kar naenkrat lahko začnemo misliti, pa rečemo, čak, čak, mogoče pa je nekaj na tem, da treba pač malo drugače poslušati. Jaz sem zdaj en let poslušal, ne, kaj pa zdaj, zdaj pa lahko nekaj drugače poslušam. No, zato bi vam rad pokazal kratek filmček, kratek 8-minutni filmček, no, zato vzdržite. Šola hoje. Torej, šola hoje. Torej, gre za enega človeka, ki, ok, to smo hotel pokazati, ne. Film je leta 1979 dobil prvo nagrado, ko so pa šle diploma v Sidniju, zlata medalja v Beogradu, druga nagrada v Zagrebu, diploma v Chicagu, prvo nagrado v San Antoniju. Skratka, film, ki ni bil neopažen, recimo temu, ne. Thank you.
bi lahko rekli, da vsaka hoja pravilna, ne? Pomembno je, da je od tistega, ne, ki to počne. Če namreč poslušamo, kako bi pravilno hodili in poslušamo bolj pravilno hoditi, ne, kad nam tist pove, da moramo malo z ramo pomigati, pa reče, moramo malo nogo potegniti, pa moramo malo, ne vem, z glavo to narediti, ne. Potem pa to vse skupaj damo, pa pride pravzaprav ven en tak dost umetelni izrodek, ne, ki nikamor več ne sodi, razen da je smešen in ne spada pravzaprav ne v hojo, ne v ponašanje, ne v nič, ne. Ker smo pač od vsakega nekaj potegnili v dobrim veri, da je tisto, kar pravi, bolj pravilno od tistega, kar mi počnemo. Kakšno vezo ima to pravzaprav s temle mojim začetkom tukajšnjega premišljevanja? Že dve leti namreč mislimo in poslušamo glasbo in to ne z razlogom, da bi vas jaz na novo naučil hoditi ali pa da bi k vaši hoji karkoli drugega dodajal in bi vi morali drugače začeti hoditi. Ampak gre preprosto za to, da vi lahko s tem, ko že tako ali tako hodite, oziroma s tem, ko že tako ali tako poslušate, ne, v tem svojem poslušanju, samo v svojem poslušanju, ker vi ne morete tako poslušati kot vaš kolega levo, ne kot vaša kolegica desno, v tem svojem poslušanju najdete možnost svojega lastnega slišanja ali pa mišljenja, premišljevanja na nek svojstven ali drugačen način. Jaz vam ne spreminjam in ne želim spreminjati zdaj poslušanja, preč, do zdaj ste tako poslušali, od jutri dalje morate pa drugače poslušati, ampak gre preprosto za to, da vi skozi svoje lastno poslušanje in premišljevanje glasbe pravzaprav naenkrat prepoznavate, da vi sami hodite drugače ali pa lahko slišite druge stvari. In zelo povedno, ne, na koncu je možak spet hodil tako, kot je na začetku, ne, ampak imel je eno izkušnjo, seveda nekega, neko slabo izkušnjo, nekega dodajanja k njegovemu že tak ali tak pravilnemu hodenju, ne, ali pa k njegovi pravilni hoji, je imel seveda slabo izkušnjo, rečemo, učiteljev, ki so poskušali na njega vplivati tako, da bi on posnemal. Tu pa ne gre za posnemanje, tu pa gre v bistvu za to, da se ene stvari pač lahko premislimo. In seveda, zakaj imamo ta srečanja kot namenjena pravzaprav o mišljenju, glasbenem mišljenju, ne? Zaradi tega, ker je pač človeška narava, del človeške narave tudi takšen ali pa takšna, da je namenjena premišljevanju. En del je seveda delovanju, ne? Nekaj stvari pa treba v življenju tudi premisliti. Premišljevanje je povezano prav res neposredno z mišljenjem. In mišljenje je nekaj, kar nas loči, zelo loči med seboj, sploh takrat, ko pač eni ene stvari premislijo, eni pa pač ne premislijo, pa jih ne pomislijo. Za letos sem torej rekel, da se bomo ukvarjali v temelju z nekim novim ciklusom, s premišljevanjem glasbe, predvsem 20. in 21. stoletja, to spravi tu, nekje bomo več ali manj pluli, 20. in 21. stoletje, v katerem bomo prepoznavali vse to, ne, kar je bilo potrebno prehoditi v preteklosti, da je nastala njena sedanja neka sodobna oblika. Spravi, preteklost bom imal kot nek bazen, iz katerega bomo lahko črpali ene ideje, ki so se rojevale, in ki so že nastajale in ki so bile recimo temelj za razvoj nekih glasbenih idej, glasbenih struktur, glasbenega mišljenja tudi v 20. in 21. stoletju. Predvsem pa bodo ta zanimanja, naša zanimanja pritegnili neki umetniški slogi, kot sem rekel, tisti izmine, ki poskušajo vse umetnosti razvrščati neke različne predale. Dan danes se dosti krat govori o nekih glasbenih stilih, o glasbenih zvrsteh, in se poskuša te zvrsti seveda čim bolj klasificirati. Aha, en je, ne vem, naturalist, en je, kaj zvem, ekspresionist, ta drug je, ne vem, kakšen ist, ne, zato, ker se ukvarja s tem izmom, pa z unim izmom, pa z drugačnim izmom. Ja, to je na eni strani zelo zanimivo,
da se lahko glasbo tako razvršča, ali pa da se umetnost tako razvršča, da lahko znotraj enega recimo umetniškega sloga mi pač prepoznavamo neke značilnosti, podobnosti, skupne točke, ideje, ki so gotovim strujam umetnikov blizu. In lahko rečemo, aha, to so umetniki, ne vem, impresionizma, kaj ti to je, ki spada tja in tja, in potem ta impresionistični način ustvarjanja in mišljenja seveda prenesemo na različne umetnosti, različne umetniške sloge, različne umetniške vsebine in prepoznavamo te skupne značilnosti in rečemo, aha, to je ta izem, ne? To je ta izem in potem seveda ugotavljamo, koliko so v tem izmu čisti, koliko niso, koliko gre za slabo posnemanje, dobro posnemanje, koliko gre za skratka, no, to so stvari, ki bojo recimo na nek način v ospredju. Seveda pravim na primer glasba kot neka dedinja, če rečem klasicizma, ne, to je že tak, en tak prvi izem, ne, klasicizem, ne, se posodobi v novejšem, recimo nekem neoklasicizmu. Ne, to spravi, klasicizem je pač eno obdobje in glasbeni klasicizem, to spravi, to glasbeni klasicizem sem tukaj prav naglasil zato, ker se dosti zamenjuje s tako imenovano klasiko, ne, klasična glasba, ne. A gre za klasično glasbo, a gre za obdobje klasicizma. Klasicizem ni klasika, ne? Klasiko, pod klasiko hočemo razumeti nekaj druge kot klasicizem, kot klasicistično obdobje. Ne? Ampak recimo pride do nekega tako imenovanega neoklasicizma. Ne? Neoklasicizem pa spada v 20, oziroma v 21. delno 20. in 21. stoletje kot neoklasicizem, kot nadaljevanje, kot odgovor na klasicizem, ampak recimo na ta način bi želel z vami stvari premišljovati in vam jih pokazati. Prav tako pa se recimo romantizem, ne romantika, ampak romantizem, tale izem zopet, ne, pojavi kot nova oblika izginulega 19. stoletja v nekem neoromantičnem slogu, neoromantizmu. Ne. Prvo srečanje je torej namenjeno spoznavanje nekih temeljnih značilnosti slogov in njihovih poudarkov, ki jih beleži glasba in z njo vse ostale umetnosti. Seveda, jaz bom predvsem govoril in premišljeval glasbo, ampak ko govorimo o umetnostih, seveda se mi ne moremo izogniti nekemu sovpadanju časa in prostora sodelovanja umetnosti med seboj ali pa umetnikov. Ne? Ker gotovi umetniki so bili hkrati tudi, ne vem, komponisti, glasbeniki, so bili tudi slikarji, ali pa gotovi slikarji so bili tudi, ne vem, pisatelji, gotovi pisatelji, pesniki so bili tudi glasbeniki. Skratka, naenkrat boste ugotovili, da v tem pride do nekih sinergij med umetnostmi in se druga drugo tudi dopolnjujejo in se jim mogoče pomagajo ene stvari razumeti v nekem določenem času. Ne. Pravim tudi spoznanje, da obstajata na primer glasbeni pointilizem in kubizem. Ne. Kaj, pointilizem je značilen za likovno umetnost, ne. Pointilizem in kubizem. Ne. Mi tudi rečemo, Pablo Picasso recimo, je tak predstavnik enega dela kubizma. Ne. Ampak obstaja to tudi v glasbi, pointilizem in kubizem, čeprav izhaja beseda sama, bi lahko rekli, izhaja iz likovnega izrazoslovja, ne? Izhaja iz likovne umetnosti, point iz točkovne točke ali pa kubizem iz lika, ne? Iz likovne oblike, trikotnik, kvadrat in tako dalje. Ne? Okay. Kakor tudi ekspresionizem recimo, ne? Pa impresionizem, to so v osnovi so to likovne umetnosti, slikarske umetnosti, ampak grejo pa dalje, grejo pa tudi v literarno umetnost, grejo v literaturo, grejo v liriko, grejo v pesništvo, grejo v glasbo, grejo, skratka, naenkrat ugotavljamo, da se ti izmi ne pojavljajo ločeno samo v eni umetnosti, ne? Klasicizem ni samo v glasbeni umetnosti, ne? Ali pa barok. Ne? Barok, če bi nekdo rekel barok, to ne gre samo za glasbeno umetnost, ampak gre za umetnost stavbarstva, gre za umetnost arhitekture baročne, gre za umetnost lalalala. In to se seveda tudi navizuje na glasbeno in potem, ko začnemo pa razumevati, recimo, da sem pač barok omenil, ko začnemo razumevati barok kot nekega nositelja nekih idej, ki so lalalala, lahko te ideje seveda prekopiramo v glasbo in rečemo, aha, glasba od teh idej seveda uporablja to. To tudi slikarstvo uporablja, to tudi arhitektura uporablja. Naenkrat opazimo, da se samo
prepišejo, gotove ideje se samo prepišejo iz ene umetnosti v drugo umetnost. Se samo malo drugače povejo, se samo malo drugače uporabijo. Ne? Recimo v slikarstvu ali pa v kiparstvu se reče recimo ornamentika, ornament. Ne? In ornament vemo, da je pač nek element, ki ne vem, spada na štukature recimo, ali pa spada skratka, v arhitekturo ali pa v neko prostorsko oblikovanje. Ne? Ampak ornament spada recimo tudi v glasbo, kjer imamo mi ornamentiranje kot opisovanje okoli enega tona z različnimi drobnimi toni in tako dalje. Skratka, recimo, ne, da bi se samo na ornament nekako koncentrirali kot delček iz baroka, bi ga lahko opazovali v različnih umetnostnih slogih, vsebinah in tako naprej in bi ornament opazili tudi recimo lahko v glasbi. Okay. A vendar nas srečevanje pravim s vprašanjem, zakaj je temu tako vedno postavi na bolj trdna tla razumevanje glasbe kot nekega vsakdanjega pojava in celo, pravim, ne, neke kapitalistične nujnosti. Tisti, veste, ki mislijo, da je kapitalizem, ne vem, nadaljevalec, ne vem, socializma, ali pa jaz ne vem česa, komunizma, ali pa ne vem česa, nekega izma pač, ne, se zelo motijo. Ker kapitalizem nič ni nekaj, kar bi bilo treba zdaj, ne vem, izumiti na novo, kar bi bilo treba reči, aha, zdaj pa, ne, zdaj pa je čas za kapitalizem, ne. Ne, danes popoldne pa, ne, gremo v kapitalizem, ni res. Kapitalizem sam na sebi ni tak nov, da bi rekli, da je to zdaj nastalo, ampak se vleče skozi zgodovino človeštva, samo nisem mu tako rekli. Ne. Ampak sej, bistvo kapitalizma, temeljna ideja kapitalizma je v bistvu v njegovi sami besedi že notri. To je v besedi kapital. O tem je že Marx vedel, kaj povedal, pa Engels tudi. Pa že pred njim so vedeli že, kaj je to kapital. Zdaj, samo mogoče se temu še tako ni reklo, oziroma se tako to ni poimenovalo. Jaz tudi preprosto dvomim, da recimo v času klasicizma, v času recimo Beethovena, Mozarta, Haydna, zagotovo Beethoven ni stopil pred ljudi ali pa se nek dan zbudil pa rekel, jaz pa sem klasicistični komponist. Zakaj? Zato, ker sem rojen v obdobju klasicizma in se ukvarjam s simfonijo, ki je ena največjih klasicističnih oblik. To se je vedno več ali manj za nazaj ugotavljalo, ne? In se je vedno za nazaj reklo, kakšno obdobje, kje začenja, na kakšne značilnosti ima. Nihče se ni prebudil, pa bi rekel, zdaj pa je romantika, ne? Romantizem. Ne? Prejšnji teden je še bil klasicizem, zdaj pa je konc s klasicizmom, ker je, zdaj ga je pa res že dovolj, on pa začeli z romantizmom. Gre preprosto samo za neke razvojne faze, ki se pa vedno v nekih časovnih obdobjih za nazaj poimenujejo, konstruirajo in prepoznavajo kot neka na novo mišljena enota. Nek na novo mišljen organizem, s katerim se ustvarja slikarsko, kiparsko umetnost, ne vem, gledališko umetnost, filmsko umetnost, če hočete in tako dalje. Vedno za nazaj. In to ustvarjanje za nazaj seveda tudi profilira idejo ustvarjalcev za nazaj in rečemo, aha, on, se pa je že on bil takšen in takšen. Ne? Tak se recimo za Beethovena zelo hitro lahko ugotovi, da je sicer v obdobju klasicizma, ne, ampak njegova recimo dela tam pozna ali pa srednje pozna dela so pa že krepko, ne samo z eno nogo, so pa že v romantiki. Ne, in on je pravzaprav že napovedovalec romantičnega mišljenja, glasbenega mišljenja. Ne. In ko to ugotovimo, ugotovimo tudi, da se Beethoven tega kot takšen, kot ustvarjalec, sploh ni zavedal. On ni rekel, aha, zdaj pa ne bom več delal romantično, zdaj pa ne bom več delal klasicistično, zdaj pa začel romanticistično delati. On se tega ni zavedal, on je samo počel stvariti. In za nazaj se je ugotavljal pravzaprav dalje njegov razvoj. Razvoj iz nekega stila, mišljenja in delovanja, ne, v nek jasno, logično nadaljevajoč se stil in oblikovanje, ki ga je vodilo v to. In umetniški slogi, umetniški stili, ne, so, kot če bi opazovali zelo tako oddaleč, so v bistvu samo neka nadaljevanja, mišljenja in delovanja odprej. Barok, šel naprej, veste,
vsaka stvar se ni se pričela, končala, pa nekje neka druga začela, pa končala. Ampak se je pričela, doživela nek vrh in v tistem vrhu se je že rojevalo nekaj drugega. In ko je ta začela usihati, se je nekaj drugega že rojevalo na novo in pride do nekih vmesnih transformacij in pride do nekih novih kombinacij. In tako potekajo ti glasbeni, rečemo, ali pa umetniški slogi. Noben umetniški slog se ne konča včeraj, pa se prične nov jutri. Ni tako, ampak vse gre, vse se gnete med sabo in kot rečeno, za nazaj stvari lahko ugotavljamo. Zakaj pa jih sploh lahko ugotavljamo? Zato, ker nekaj o njih vemo. Zato, ker vemo, kaj je recimo značilnost za nekaj. Kaj je značilnost za impresionizem, kaj je značilnost za pointilizem, kaj je značilnost za, ne vem, surrealizem, ne, dadaizem napad. No, in dejansko bi vam rad predstavil nekaj drobnih idej, nekaj izmov, ki nas bojo zanimali in seveda pri tem bi mogoče zdaj na začetku uporabil sam stavek 2, da bomo vedeli, kaj nas čaka ali pa kaj je tisto, kam prstacom boli, tako lepo reče. V katerem grbu tiči zajnice. Da se mi všeč tako šme. Prispodobne, kjer v grbu tiči zajnice. To je nekaj izmov, ki nas bojo recimo, zanimali. Enega sem že omenil, to recimo impresionizem in postimpresionizem. Beseda post ali pa neo, ne, pomeni samo, da obstaja seveda od nekega izma, od nekega obdobja, obstaja neki revival, bi rekli današnji sodobniki. Ne. To spravo, obstaja nek spomin na ta izem, ne, nek spomin na ta izem, ki se ga je pa naredilo kot nek nov, na novo rojen slog z nekimi starimi ali pa nekdanjimi idejami, ki so danes postale popularne, recimo. Kaj da bi, ne vem, pač si zdaj rekli, zdaj pa gremo na nek novi izem, pa vse električne aparate oglasnemo in gremo vse spet od začetka na drva, pa na, ne vem, ne? Na baterijo, pač ne na baterijo, na petrolejko, pa na kaj, ne? Mislim, to bi bil pač nek spet neo, kaj zem kakšen, ne? To spravi, uporabljamo neke stare načine mišljenja, idej in tako dalje ob nekem določenem novem času, ne? To spravi, impresionizem, seveda, beseda sama impresionizem gre za impresijo, ne? Gre za nek vtis, ne? Vtis in umetnost, to je slog ali pa to je umetniški, recimo umetniški slog, ki deluje na principu vtisa. Nek vtis, kakšen vtis smo dobili in ta vtis poskušamo, to impresijo poskušamo skozi neko umetnost pač izraziti. Simbolizem. Že beseda nam pove, da gre za nek izem, ki ima v svojem jedru noter simbol. Spravo, simbol seveda je en zelo močen element, sploh v umetnosti, ne? Ker mi umetnost beremo skozi simbole. In če znamo brati simbole, znamo brati seveda tudi sporočila. Če znamo pa brati sporočila, pa znamo prebrati pravzaprav umetniško idejo, ki jo je pač nek umetnik pred nas postavil. Ne? Že to, da lahko preberemo stvari, ne? Mi lahko preberemo tamle vizije, ne? Besedo vizije lahko preberemo. Ne? Že to so simboli. Ne? Vsaka črka, vsak znak, ne, je za nas simbol, ki je črka, ki za nas pomeni nekaj. Ne? In ko so združeni ti simboli v nekaj, dobimo besedo. In beseda vizije je simbol ali pa je predstavlja neko idejo za nekaj, kar mi razumemo. Ne? Ne, pogledajte ta plakat, ne, pa vidite, zgore so simboli. Ne? Vidite, vsaj štiri po vrsti vidite različne simbole. Ne? In simbolizem je pač nek čas, ko se je glasba seveda ozirala v recimo glasbeno simboliko. V glasbi imate pa cel kup nekih simbolov. Imate vojaško trobento kot simbol, ne? Pa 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 pa, ne? Recimo, da sem se zmislil, tak zelo banalen simbol. Ne vem, cel kup stvari
smo povzeli ali pa smo naredili za neke simbole, ker so se ujeli z nekimi našimi, kulturnimi povezavami, idejami. Bolj recimo, omenil sem že pointivizem, ne? Point pride iz točke, ne? Točkovne umetnosti točke. To je sicer v osnovi spet bila recimo slikarska forma ali pa slikarski element, ne? Ampak v glasbi je točka bila prej doma kot v slikarstvu, ne? Ker glasbeni zapisi so pravzaprav bili zapisi gotovo, na gotovi način oblikovanih simbolov, ki jim danes rečemo notni zapis, ne? Ampak so bili, te note so se spreminjale skozi zgodovino, ne? Note niso bile vedno takšne, kot jih danes poznamo, ne? Notni zapis se je spreminjal, kar pomeni, da se tudi simbol spreminjal in njegov pomen se na nek način delno spreminjal, delno ne, še vedno pa predstavlja njegov simbol, nek zapis zvoka, nek zapis glasbe. Pointilizem je pa točka, kjer poskušamo mi z več točkami, različnimi točkami, ustvariti pravzaprav nek določen glasbeni vtis. Seveda, kot slikarstvo, ki poskuša s točkami ustvariti občutek, ne vem, podobe, ne? Ko se pa približamo, pa vidimo, da gre samo za neke točke, ko se oddaljimo, pa gre za neko podobo ali pa nek simbol. Tako v glasbi, seveda, če mi opazujemo samo eno noto, ne moremo prepoznati pravzaprav neke melodične strukture. Ko pa se oddaljimo od tiste ene točke note, enega zvoka, ne? Pa vse točke skupaj vidimo ali pa slišimo ali pa lahko premislimo, da gre pa za neko točno določeno glasbeno strukturo, lahko ji rečemo akord, recimo. Ne? Če opazujemo sam ton, pa ton, pa ton, pa ton, ne vidimo harmonije. Ne? Zdaj, zaradi dreves ne vidim gozda, bi lahko rekel. Ne? Ampak pointilizem pomeni, da se ukvarjamo z točkami in na točkovnem nivoju sestavljamo skupaj seveda neke glasbene, nove glasbene strukture. Fovizem, ok, da ne bomo zdaj na vsakem stali, ekspresionizem, evo, ekspresionizem kot odgovor na impresijo, ne? To spravi izraz, ne? Ekspresionizem kot izraz umetnika, kot odgovor umetnika na nekaj, skratka, ekspresija. Ne? Kubizem, prej sem ga omenil, ne? Kub kot nek lik, ne? Kar je spet bolj doma, bi lahko rekli, v upodobljajočih se umetnostih, ne? Bodi si v, ne vem, arhitekturi, slikarstvu, kiparstvu in tako dalje, je kubizem lahko bliže, ampak tudi glasba ima na nek način svojo grafično podobo, ima svojo grafično strukturo. Ne? In kubistične glasbene strukture temeljijo v bistvu na podobi glasbe. Podoba glasbe, ki se seveda na nek način tudi sliši. Sliši se pa na nek specifičen način, zato ker izhaja iz neke podobe grafičnih zapisov. Dobro, futurizem, ne? Nima nobene veze z turizmom, ima pa veze z besedo future, ne? To spravo s prihodnostjo, to spravo z nečim, kar je zazrto v prihodnost, zazrto šele v nekaj, kar prihaja, bi lahko rekli znanstvena fantastika v glasbi, ne? Če bi tako na hitro hotel reči, ampak ukvarja se predvsem z zvoki, z novimi idejami, novih zvokov, ki mogoče niso v vsakdani veljavi, recimo, mi si predstavljamo, tako bom rekel, če bi rekel koncertna glasba ali pa odrska umetnost, glasbena odrska umetnost kot koncert, ne, bi pričakovali, da pač pridejo na odr glasbeniki, ne, s svojimi glasbili, ne, ker glasba, glasbenik, glasbilo, ima vse skupaj glasbo, ima v osnovi premišljevanja. Ne. Futurizem pa zna postaviti na odr že glasbenike, ne, ampak ni pa nujno, da so to glasbila. Ne. Lahko pridejo na odr, ne vem, z stoli, pa z, ne vem, kozarci, pa z steklenicami z vodo, pa pridejo, a veste, ne, pridejo ne z glasbili, ki jih mi poznamo iz simfoničnega orkestra, ampak pridejo iz, recimo, z materialom, ki ne spada v klasični repertoar orkestra in glasbil, ampak razširjeno razmišlja o zvoku, kar pomeni, uporabljam stvari, ki mi nudijo možnost zvoka. Sem rekel, kozarc, ne? Ne? Karkoli, tudi telo. Moje telo je inštrument, ne? Jaz lahko
razne glasove dobivam z njega, ne samo z napijanjem, z mojim glasom, z mojim... To vse je moj inštrument, jaz smo tu celo kopico orkestra ima tu noter, ne? Ja, mislim, dejansko, in zdaj si predstavljate, da pride v glasbeniki, 10 glasbenikov se postavijo na oder in s telesom naredijo glasbo, ne? Brez inštrumentov, zakaj? Zato, ker inštrument nosijo s seboj, ker je njihovo telo inštrument. Zato, ker bistvo, recimo, futurističnega gledanja na glasbene strukture je, da ustvarjam zvoke, ki jih še pred tem ni bilo, ne? Ali pa bodočnost, v bodočnosti zvoki šele prihajajo, v bodočnost zazrti zvoki, ne? Mislim, to je pač, bomo prišli do tja, kaj pomeni futuristični glasbeni pogled. Modernizem, ja, gledajte, vse bomo tudi do modernizma prišli. Dobro, hvala za interakcijo. Sama beseda, ne, če jo ulovite, pride iz besede moderna. Ne. Moderna je slogovni, je bolj v jeziku slovi, oziroma je bolj v književnosti, bi lahko rekli, ne? Moderno obdobje. Ne? Ampak modernizem izhaja v bistvu iz modernosti tudi, ne? Kar pomeni iz tistega, kar je zdaj up to date, kar je zdaj popularno, bi lahko rekli. Ne? In modernistični princip, bi lahko zelo hitro rekli, je pop umetnost, ne? Popularna umetnost. Ampak ob pop artu imate tudi ob art, ne? Oportunistična umetnost, ne? Skratka. Ampak to vse skup v modernizem spraviti ne moramo misliti kot moderna, kot ne vem, kaj so to pisatelji, pesniki, slovenski, Murno, ne, in tak dalje. Mislim, ne tu not, ne, ampak pogledati, kaj to pomeni pravzaprav v nekih glasbenih strukturah. Recimo, če bi tako od teh, to bi rekel modernizem, ne, moderna, ne, slovenski glasbi, če zdaj pač to sprejemno se poskušam loviti, je delno Kogoj, ne? Marij Kogoj, glasbeni, ne? Komponist Marij Kogoj, je delno modernist, ne? Zaradi tega, ker sledi nekim idejam moderne, ampak je pa hkrati tudi še in še in še, če ga probamo opredeljevati kot nekega nosilca nekih novih smeri, nekih novih glasbenih izrazov, lahko bi rekli, tudi, da je delno ekspresionist, ne? Zato, ker izhaja, ne vem, če poznate kaj Kogojevega opusa, nazadnje je bilo slišano, so bile njegove Črne maske v Ljubljani predstavljene, je delno tudi ta ekspresivni njegov umetniški naboj izliv noter, itd., itd. Ampak je pa recimo v obdobju moderne, bi pa celo pasal, če bi prav izrezal koledarski moment, ne? Bi pa pašel tam not lahko, ne? Ampak ja, modernizem, ne? Vse bomo prišli tudi do tega. Modernizem lahko tudi na ta način razlagamo, ja? Imate prav. Recimo, en takšen element bo tako imenovan sinhronizem. Beseda je seveda spet izhaja iz sinhrona, ne? Iz sinhronosti. Sinhrono pa ne pomeni nič drugega kot neko sovpadanje nekih elementov, ki ustrezajo po nekih načeljih drug drugemu. Sinhron recimo v filmu pomeni seveda, da gledamo nekoga, kako usta odpira in slišimo, kaj on govori in govori sinhrono. To je to, kako usta odpre, to tudi slišimo. Ne? Če pa je to asinhrono, pa pomeni ali da glas zamuja, ali pa da prehiteva, beseda sinhronizacija, ne? Pa pomeni recimo, da nekdo govori v enem jeziku, nekdo drug je pa povedal nekaj v drugem jeziku čez, on sicer usta odpira na ta način, mi pa slišimo, da govori v drugem jeziku. Ne? Skratka, sinhrono pomeni samo sovpadanje. No in glasbeni slog sinhronizma se pojavi takrat, ko poskuša glasba sovpadati z drugimi umetnostmi. Ko poskuša sovpadati recimo z likovno umetnostjo, ko imamo glasbena dela, ki slonijo direktno na likovni umetnosti, ena takšnih prvih, recimo, sinhronističnih, eno prvih sinhronističnih principov bi lahko zapisali, da so, recimo, slike z razstave, ne? Slike z razstave Musorgskega, ki poskuša sinhrono prevesti, ne? Pretransponirati, prevesti idejo podobe, slike, nečesa v neko glasbeno strukturo. Ali pa, recimo, Camisa Saint živalski karneval, ko poskuša idejo
živali, kako se giblje, kako zgleda za nas, kak jo mi razumemo, prevesti v neko glasbeno, rečemo, strukturo, sinhronizem. Ne? To spravi, sinhrono misliti več stvari skupaj. Ne? Seveda, sinhronizem je šel tudi naprej. Ne? Je šel tudi naprej in so naredili glasbo, recimo, za šivalne stroje, so naredili, a veste, ja, ste se malo namrščila, ampak ne, to so zelo precizne partiture. Ne? Zelo precizne ritmične partiture, kjer so predpisani šivi na šivalnem stroju v določenem, ne vem, jaz ne znam šivati, ne? Jaz sam znam pognati šivalni stroj, zato ker vem pa, ne, da širina šiva in hitrost šivanja seveda ima v sebi nek puls, ima neki tak, tiste igle, ki leti in koliko sukanca lovi in tako dalje. Ne? In če vi to nastavite, 3-4 stroje, ki so v nekem sinhronem sovpadanju in jih sprožite v nekem določenem času in to poslušate, pride do nekega sinhronega ritmičnega vzorca. Sigurno, ne vem, dve budilki, ki tik-takata, skratka, ni problem. Stvari, ki seveda morajo biti sinhronizirane druga z drugo ali se pa poskušajo sinhronizirati in sinhronizem temelji na tem, da poskušamo neke elemente sinhronizirati med seboj, ki so glasbeni ali pa ni nujno, da so glasbeni, ne? Jih sinhronizirati z nečim. Vse, ko bomo kaj opazovali, bomo videli, kaj vse pomeni sinhronizirati. Tako da to za šivalne stroje je to samo en moment, glasbeni moment. Ne? Imamo še druge, ne? So tudi topove že imeli, pa ne vem kaj še vse, mislim, so sinhronizirali glasbo. Ne? Pa, skratka, svašta so že, veste, v glasbi počeli, tako da mene je včasih kar strah pomisliti, kaj vse je tam. Zato je moja mama rekla, ko sem šel študirati. Ker moja mama ni bila najbolj za to, da študira glasbo. Res, da sem šel srednjo glasbeno pa vse to, ampak pa je mislila po srednji glasbeni, bo pa tega junca jaz pustil, ne, se pa je dovolj star, ne, da če je bil že nor pri 15-ih, hajde pri 16-ih, 17-ih, pa bo jaz že prišel k sebi. Pa je gotovila drag, da pri 18-ih sem še bolj nor, ko sem bil pri 15-ih, ker hočem iti na akademijo. In je nek dan mi je točno to rekla, poslušaj, ti hočeš biti komponist, ne? Leta 1979, ne? Skoraj 80, 1980 hočeš ti biti komponist. Pa ti veš, koliko stoletij so ljudje že pisali muziko, pa kaj ti misliš, da lahko novega napišeš, a kaj? Ja, zelo spodbudno, tak, ne? Na kaj si jaz rekel, seveda jaz lahko nekaj novega napišem. Ne? Absolutno, ne? Če ne druge, vzajem Beethovenovo simfonijo, pa jo odzade naprej prepišem. Zato je pa en znan vic, ne vem, če ga poznate iz tega, ta vic mi je povedal namreč moj profesor kompozicije. Je rekel, da študent kompozicije ni imel nobene ideje, kaj naj napiše. Ne? Imel je zakončni spit, en simfonični stavek za napisati. Ne? Pa mu kolega reče, pa daj, ti vzami eno partituro od tvojega mentora, od tvojega prefoksa, pa jo pač od zadnje naprej napiše. Ne? Pač to naredi, ne? Pa sem ne uvedel. Ne? In študent res vzame od svojega mentora partituro, ne? Simfonični stavek, pa od zadnje naprej jo napiše. Ne? Pa da za izpit, ne? Pa vidi, da je na izpit upadel. Le še vprašati, zakaj sem pa padel? Pa mu reče izpitna komisija, ja poslušajte pete Beethovenove, pa ne morate priput dati na izpit, ne? Skratka, to je... Ampak to je vic, ki je na akademiji med komponisti krožil, ne? In tak da, prosim, zelo smo premislili, če smo gledali odzada naprej, prepisovali partiture od naših profesorjev. Lahko, da so se pa že oni tudi spomnili, ne? No, skratka, ok, sinhronizem, tu sem postal kot nek tak sinhronni moment. No, potem je tukaj še takšna ideja suprematizma, ne? Super ne pomeni kot super benzin, ne? Da je to še boljši od, ne? Ampak super pomeni kot nad, ne? kot nekaj višjega. Ne? Drugi del besede, matizem, ne, pa pomeni, da izhaja iz materije, iz materiala. To spravi, to je glasba, ki išče več, nekaj več, kar je v materialu noter. Kot sem rekel, potočen po kozarcu. Ne. Iščem v steklu, kaj je več noter. Ne sam, da je lahko kozarc, ampak je lahko kozarc, če ga napolnim z vodo do pol, ima drug ton, če ga napolnim više, gor ima naslednji ton. Iščem v materialu nekaj, kar mi daje
neko glasbeno poanto, kar mi daje neko novo možnost oblikovanja zvoka. Ne? To je super več od samega materiala. Ne? Kot, vse to, to se je že pojavljalo, veste, tam v 30-ih, 40-ih letih, ko so na klasične inštrumente začeli na neklasični način igrati. Ne? Ko so začeli po violinah toč zloki, ko so začeli, a veste, v inštrumente noter, ne vem, v trobente vodo nalivati, pa pihati noter, pa, a veste, iskati, ja, to ni nič takšnega, ne, ali pa ping-pong žogice metati noter v klavir, ker ko igrate bolj po klavirju, pa tista kladivca točejo, ping-pong žogice skačejo, ne, in to skakanje ping-pong žogic po strunah da dodaten zvok, ne, jaz sredim pinks, ne, pa vdarim, pa žogico vrže v zrak, pa ne rabim več igrati, pa žogica še naredi po strunah, ne. Zdaj imate 3-4 žogice noter, vi igrate nekaj in žogice hkrati neke svoje stvari igrajo. Ne? To spre... Ne, zapiše se samo, koliko žogic se da not v klavir, recimo, ne. In kaj se igra na klavir, ne? Ja, tisto, kaj pa žogica naredi, pa ne morate žogice prepisati, ne, ampak... Ne, lahko pa predpišete 4 žogice, vse to je recimo Cage naredil, ravno s klavirjem je naredil eno fenomenalno zadevo in to je tako imenovan prepariran klavir, ne, kot odgovor na Johann Sebastian Bacha, ki je naredil 2 zvezka dobro uglašenega klavirja, da volite perirte s klavirjem. 2 zvezka Preludio in Fug, kjer je bil fasciniran nad prehodom iz naravnega tonskega ali pa glasbenega sistema v natančno določen, matematično določen 12-tonski sistem. To se pravi, tako imenovan temperiran ali zmerjen tonski sistem, ne, kjer je 12 tonov znotraj oktave popolnoma enako velikih, dolgih, širokih, kakorkoli. Ne. Ker naravni sistem tega nima, do tja lahko še pridem. In je bil fasciniran, ampak odgovor na to je naredil John Cage, ki je pa napisal, seveda, skladbe za prepariran klavir, ne, kjer pa predpiše, ne, ne koliko ping-pong žogic daste noter, ne, ampak predpiše točno, na katere strune ali pa med katere strune se kaj zatika. In se zatika noter recimo neke lesene palčke, se zatika razne stvari, se vtakne žeble, recimo se da noter. Ne. Žebel med strunami je krasna zadeva, ker žebel ima gor kapco. Ne. In če ga med struno tako noc spustite, ko vi igrate na to struno, ta žebel poskakuje, ne? In da en tak čembalast zvok da, ne? In je prepariral klavir in je potem predvidel, gotovi toni so normalni toni klavirja, gotovi so pa preparirani, ne? In pol igrate, ne? Igrate gotovo skladbo, ki je napisana, tarararam, ne? Pa igrate tarararakit, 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 ne? Ker da klik, vedno naredi klik, ne? Ker tam en lesen košček noter, ne? Ampak on uporabi ta klik, uporabi kot nek poseben element, ki ga ta inštrument, ki je prepariran, njemu nudi. Ne? To so pač neke ideje, recimo, kako uporabljati material, če zdaj rečem suprematizem, kako uporabljati material ali več od samega materiala v neke glasbene namene. In to je v glasbi lahko zelo, zelo učinkovito. Ne? Zelo učinkovito. Seveda, zato pravim, bomo mi opazovali 20. pa 21. stoletje, ampak tako kot sem vam zdaj rekel, ne, sem rekel, da je John Cage to naredil kot prepariran klavir, ki kar je odgovor na baročnega komponista Johanna Sebastiana Bacha, ki je to naredil kot, a viste, to so korelacije, to so povezave v vedenju, v zgodovini in tako, kot to poznate, lahko razumete, zakaj pride do prepariranega klavirja, ker je prišlo že enkrat do neke takšne ideje in kaj to pravzaprav za svoj glasbo pomeni. Ne. En zelo močen izem v glasbi je ta dadaizem. Dadaizem je bil seveda, ko ste rekli, bolj kot ne slikarski, tudi filmski močen slog, ne? Ampak o dadaizmu veste kaj, veste, ne bom poučeval dadaizma zdaj tukaj, ampak v osnovi, osnova dadaizma je pa zvok. Osnova dadaizma ni ne podoba, ne beseda, ne nič, ampak zvok. Recimo, eden prvih dadaističnih takih pesnikov je bil Hans Arp. Hans Arp, ne? A-R-P pisano. Hans pisano H-A-N-S. Ok.
recimo ugotavljal, da kakorkoli on pesem napiše, on pač pesnik, ne? Ampak kakorkoli jo napiše, pesem zaživi po njegovem šele takrat, ko jo preberemo. Ne? Ker če jo mi sam beremo z očmi, je to opazovanje nekih znakov. Ampak saj o znakovnih pesmih pa tak dalje, kako pesem naj zgleda, o tem so razmišljali, že ko so veli razmišljali o tem. Ne? Pa je pisal tak, pa je pisal tak, pa je črke razbil. Pa, ne? A vidite, ne? To je ta podob, grafična podoba, ne? To je ta simbolizem v umetnosti. Ne? Kaj zdaj s tem simbolom se počne? Ampak ne. No in Hans Arp je pa razmišljal pravzaprav, da je pesem potrebno brati. Ne? Treba je reči, ne? O vrba, ne? Srečna, vesela, zadovoljna vas domača. Ne? Ampak ko vi rečete o vrba, vi te simbole, ki jih je pač nekdo zapisal, v tem primeru gospod Prešeren, spremenite v zvok. V tistem trenutku, ko jih spremenite zvok, se pa oddaljite pravzaprav od osnovne poante zapisa, simbola in se premaknete v drugo umetnost in to je v umetnost zvoka. Se premaknete pa v glasbeno umetnost. In seveda je ugotovil, da je pesem, ki je prebrana, zelo blizu glasbi. Glasu, zvoku. In je začel ugotavljati, da je pesem lahko tudi Pa še prevoda, ni treba, ne? Vsi razumejo, ja. Da res razumemo? Jaz znam. Razumem vaš pomislek, ker je res, ne? A res razumemo, to je dobro pomislek, ne? A res razumemo, ne? Mogoče pa spoh ni treba razumeti, mogoče jo treba samo poslušati, ne? Naenkrat je gotovil, da je pesem pravzaprav v osnovi ideja poslušanja. Zdaj pa, ne? Če to vzamemo kot neko izhodiščno resnico, se pa zelo hitro lahko pomaknemo recimo nazaj do Homerja. Ne? Homerja, ne verjamem, da ga je kdo od vas vključno z menoj bral v originalu. Zato, ker pol bi ga morali brati v stari grščini, ki se še zelo menuje homerščina. Ne, ne verjamem. Okay. Jaz ga tudi mislim, resno. Ampak, en moj dober prijatelj, ki je žal leta nazaj že umrl, je pa znal brat Homerja, je znal brat Homerčin. Kje se pa naučil? Študiral je. On je študiral stare jezike. In je rekel, poslušaj, ne, je rekel, ti češ biti glasbenik v svojem življenju, ne? Zdaj ti bom prebral en odlomek Homerja, ker razumel ne nič. Ampak ti ne naredi nič druge, kot sam poslušaj, kaj ti bere. In potem smo se malo pogovarjali, rekel, poslušaj, bom ti še enkrat prebral, bodi pozoren na stopice, bodi pozoren na poudarke, bodi se pozoren na temo, kar mi rečemo, jambi, trohej in tako dalje. Prepovedoval mi je zgodbo teh mornarjev, kaj so že bili argonautov, ki so šli preko morja in jih je nevihta dobila in je rekel, poglej, ritem, zibanje, poglej, zaletavanje, poglej, sam poslušaj. In potem sem se spomnil na osnovno šolo, ko nam je učiteljica pri slovenščini recitirala Prešerna, ne? So brž privršeli se črni oblak in zasliši na nebu se strašno vršenje, zasliši, poslušaj, Ampak to je vprašanje zvoka. To je vprašanje zvoka, kako narediti tisti zvočni učinek v pesmi, kaj se je zgodilo, predno so zaplesali v vodo, Ljubljance in r. Vsak to poslušate, nekaj slišite, kak veter začne pihati, nekaj in rečete, mater, pa se to ni pesem kot beseda, ampak je pesem kot zvočni element, zvočni učinek. In tu so dadaisti šli noter, ne? In tu so dadaisti začeli razmišljati o besedah, o pesmih ali pa o, recimo, strukturi govora kot o glasbenem, zvočnem elementu, ne? In glasba je seveda tu potegnila idejo in je rekla, aha, zdaj pa če oni, ki govorijo, ki uporabljajo govor kot glasbeni element,
s katerim se približujejo zvoku, bomo pa mi glasbeniki začeli uporabljati zvočne elemente, ki se bodo približevali besedi. In so se nekje srečali. Ne? In so naenkrat začeli ugotavljati, da pa lahko z inštrumenti na nek način posnemamo ali pa oponašamo ali pa aludiramo. Ne? Aludiramo na to, da človek kar naenkrat nekaj razume. Ne? In prej sem se malo pohecal, sem rekel, smo razumeli to pesem. Ne? Ampak že v nas je recimo, da mi razumemo nek stavek, ki ima na koncu piko, če gremo z glasom navzdol. Se da razumeti. Ne kaj sem povedal, ampak da sem nekaj vprašal. Se da razumeti. Ne kaj je bil odgovor, ampak da je bil odgovor. Se da vse razumeti. Ampak to je dadaizem. Dadaizem se približuje tem strukturam mišljenja, ki so na bazi zvoka in razumevanja nekih struktur, ki niso ne glasbene, ne besedne, ampak so zgolj v svetu zvoka, s katerim mi poskušamo neke stvari razumeti. Mislim, to je... In ko to spet, ko prijemo do tega, ugotovimo lahko, ne? Zdaj, ne? Ko bomo, se ne vem, januarja s tem srečali, pridite januarja, pa ste videli, pa ste slišali, ja, pridite januarja. Dobro, vse, na nek način, zakaj sem tisto pokazal, vse se bomo dosti krat spomnili, kak je ta hoda, ne? Ampak spomnili se, boste pogledali, boste lahko nazaj, pa boste rekli, Madonca, vse pa tudi Beethovenova peta simfonija, zaradi mene, ne? Tudi tole, padajoča, tale padajoča terca, ima strukturo govora. Nekaj boste lahko ugotovili, da gre za, krati tudi za simbolizem treh pik pa ene črte, o katerih sem že govoril. Da gre za Morzejevo abecedo znaka V in tako dalje in tako dalje, ne? Ti-di-di-dim, tako je peta simfonija, ne? Ne, ta Morzejeva abeceda pa to. Morzejeva abeceda so tri pike pa ena črta. Ti-di-di-di. Ja, in ta V? To je znak V v Morzejevi abecedi. Ja, kam ima to veze s tem? Beethovenova ideja Viktori, zmage. Aha, okay. Zmage nad njegovo gluhoto. On je V-je, on je prvi stavek oblikoval iz samih V-jev, ker jo bomo poslušali in so sami V-je. To so sami V-je. Same ena in isti stil ritma, treh pik pa črte. In on je rekel, to je za mene zmaga nad mojo gluhoto, to je za mene. Ej, krati, če vi V zapišete, ne, pa naredite gor dve črtice, imate pa peto simfonijo. Ja, ampak abeceda, to so te ideje, ki se povezujejo med seboj, ne? To so te ideje, ampak pet, rimska številka pet, pa je peta simfonija, ne? In tak dalje, in tak dalje. Mislim, in naenkrat rečete, a ja, pa se pa, pikula, se pa muska, ni sam to, da se jaz usedem na kauč ali pa grem na koncert in poslušam, ne? Je še nekaj. In jaz vas že dve leti in zdaj tretje leto mučim s tistim še nekaj. Ker hodi vsi znate, jaz ne spreminjam vaše hoje. Ok? Jaz vam samo ponujam še nekaj in še nekaj je misliti. In poslušati, ok? Ampak poslušati, tak znate. Zdaj sem vam že od malega govori, poslušaj ti zdaj mene. Ne? Zakaj pa? Zato, ker sem jaz tak rekel. Itd. Ne? Ok. No, dadaize, koliko da bomo? Ne vem, ja, mlaja od dadaize, ne, od EPP. Pol je en tak izem, ki je produktivizem, ne? Produktivizem, to je zelo marksistično se sliši, ne? Produktivizem, ne? Kolonializem, ne? Ne? Kolonializem, produktivizem, ne, ne, ne. Tu gre pa za glasbene sloge, ki so posegali v človekovo produkcijo. Kaj pravzaprav zna človek, oziroma, kaj lahko iz produkcije, katerekoli produkcije izvzamemo in razumemo kot glasbene elemente? Vem, opilke, ostruške, ne vem, avtomobilski stroj, bencin, recimo, ki se sliši popolnoma drugače kot recimo dizlov motor.
in tako dalje. Ali pa ura, stara budilka in stenska ura, ki sta produkt, ne vem, 18. stoletja in jaz napišem skladbo za točno to uro, ne, in predvidim, recimo, ki ima tisto nihajko, ne, tom, tisto tih, tak, ne, predvidim točno, kje je v tisti nihajki, jaz recimo nekaj dam noter, da ne naredi tik-tik, ampak naredi tik-tik-tik-tik-tik in napišem skladbico za to uro in neko drugo budilko, ki skupaj stvari iz produkcijskih sredstv, iz produkcije nečesa naredim, ne. Ja, nimate mogoče še idej, kaj vse so se glasbeniki že spomnili. Moja mama seveda tudi ni imela ideje. Ne. Je rekla, kak 300 leže muziko pišejo, pa misliš, da je kaj novega napisal. Ne. No, in iz tega izhaja recimo tudi mehanicizem. Ne. Mehanični inštrumenti. Ne. Poiskali so možnost inštrumentov, ki funkcionirajo, ki dajo glasbo ali pa ponujajo glasbo v sistemu mehanike. Sprej neka mehanika jih poganja. Ampak če pa gledate nazaj, ne, pa so imeli že mehanične inštrumente zdavne. So imeli lajne, so imeli tiste figurce, ki so se vrteli, pa si skrinico odprlo, pa je... Pa so, recimo, bile une, za lahko noč, ko se je navilo tisto na federco, ne, bing, bling, klang, kling, kling, klang, klang. To so vsi mehanični inštrumenti. Ampak te mehanične inštrumente se zdaj smatra kot glasbene enote. In se napiše in se dela glasbo za mehanične inštrumente. Čiste mehanične inštrumente, za gramofon recimo, ne. Kaj ti, komponist napiše glasbo, ki se jo posname na ploščo, napisana je v štirih, recimo, različnih sistemih, za trobento, klavir, klarinet in frulico, ne. Se klarinet, trobento, vse posname posebej na ploščo, se da na oder štiri gramofone, se da gor štiri plošče in se gramofone požene in se jih vklopi in imate koncert. Ki je napisan. Ampak napisan je za štiri gramofone pa za štiri gramofonske plošče. Enega izvajalca ni. Izvajalci so bili pred tem, ker so to posneli. Ampak vi slišite pred sabo koncert. Mehanicizem. Z mehaniko. Kaj lahko jaz naredim z mehaniko? Kako z mehaniko dobim glasbo? Na ta način, ne. Veste, to je... Ne? Še bolj. To bo pa februarja. To dejansko obstaje, taki koncerti? Seveda. Seveda obstaje. Ne bi pa poslušalcev. Koliko ljudi pa razume Higgsov bozon? Saj, ne gre za to, da so ti... Saj, bom vam naslednjič pravzaprav narisal nek krok. Ne? Če je glasba v osnovi, čist na hitro, ne? Če je glasba v osnovi, o tem se bom mogoče naslednjič bolj poglobil. Ne? V osnovi je bila glasba za kaj? Ja, kaj je bila glasba v osnovi? Kaj mislim? Za zabavo. Kaj, za... kaj mi spada na glasbo v osnovi? V pravi veku, v ne vem, kaj hočete, vse. Ne vemo, kdaj se je začela, ne, mogoče, ko je prvi kamen. Ritualih. Ene bo na tla padel. Ritualih. Točno. To je, kar ste, ritual, nek ritual, ki je imel bodi si, ne vem, idejo, ne vem, pogovor z duhovi, z bogovi, z ne vem čim, bog groma, dežja, ne vem, ni važno. Ritual, nek ritual. Zato, ker so glasbo smatrali kot direktn element prehoda iz sveta vidnih v nevidne stvari. Ne? Ker glasba je edina med umetnostmi, ki je nevidna. O tem smo že govorili. Slikarstvo je vidno, ne? Kiparstvo, mislim, vidna umetnost. Ne? Glasba, srečno, glasba je nevidna. Ne? In zato so smatrali kot prehod med vidnim in nevidnim svetom. Med svetom materije in svetom duhov, ali pa če rečemo mistike, ampak jaz nočem zdaj v mistiku iti, ker to spada pač neko drugo New Age-evsko razmišljanje. In ker se je ta gorjevala, ne, so začeli pravzaprav ugotavljati, da ima glasba nek pomen. Ne. In s tem nekim pomenom se je pač vedno tudi recimo spreminjala njena vloga, tako bom rekel. Ne. Nekoč so jo uporabljali recimo vrači ali pa ti, ki so imeli pač možnost prehoda med vidnim in nezvidnim svetom, potem so jo pa začeli uporabljati tudi druge, vsakdanje namene, ob delu,
ob, ne vem, vse smo se v šoli učili, ob žetvah so peli, ne, pa so bili veseli, posebno oni iz Afrike so bili veseli, ko so na bombažnih poljih pobirali, ne, so veselo peli zraven. Ne. Skratka, pol je ratala del nekega rituala dela, ne, in tako dalje, ampak vedno bila z nečim povezana. Šele kasneje se glasba razvije pravzaprav kot neka disciplina, ki se vi vsedete pa je poslušate tam nekoga, ki igra na čembalu. Ker tisto ni imela nobeno vezo, ne z nabiranjem bombaža, pa z nobenim svetom duhov, pa z nobenim početjem nekaj, karkoli hočete. Ne. Kar pomeni, da se je glasbo odtujilo, v nekaj trenutku se je odtujilo od sveta takšnega, kot bi bil ritual, kot bi bil rr, odtujilo in se je postavilo v razmerje izvajalca, poslušalca. Ne. In to je nek poseben, popolnoma nov način opazovanja glasbe sploh, ker glasba ne ni več del nobenega rituala, nobenega rituala. Izvolite. Ja, se, to ima, to, če se ste se zdaj dotakli, ima več nivojev. Prvič je to nezavedno učenje, ki je tu noter, ne, nezavedno učenje, tako pomeni učenje skozi ponavljanje v nekem zvoku. Vse tako so tudi meni, recimo, učenje tujih jezikov s slušalkami, ko greste spati, ne, recimo, je tudi eno tačke. Ja, človek si gotove stvari na različne načine, človek gotove stvari na različne načine pomni. In eno od takšnih pomnjen je seveda tudi tale podpražno pomnjenje recimo zvokov, ki jih mi v nekem našem recimo nepopolnoma zavednem stanju sprejemam. Ne? Ker pač sprejemam. Sam je pa vprašanje, problem tega je, če smo jih mi že v nekem nezavednem stanju sprejeli, ne? Sploh ni dobene garancije, da jih mi v zavednem stanju lahko prikličemo. Ne? Zato, ker nezavedno je ravno tam zato, ker se menuje nezavedno. Ne? Ja, nezavedno pomeni, da je pač nezavedno, ne? Se nezavedamo. Ne? Zavedno je v stanju, pa ni nujno, da mi pritegnemo. To je izvolj. Nekaj odpovedi se zato, da zdaj se to bilo, ker nekaj se zdi, da je to nevidno, ja. Ampak naučeno je se danes skozi sluh in potem se porabi tako, kot da pač bi se drugače naučil skozi vidno. No? Mogoče, ja, razumem. Mogoče sam korekcija, ne? Pride namreč do tega, če je to bilo sprejeto nezavedno, ne, ta zvok, ne, potem, ko se pa to uči na nek način, pa lahko ta subjekt to prepoznava kot že znano. In v tistem trenutku, ko lahko on to prepoznava kot že znano, lahko on to dvigne pravzaprav iz nekega nezavednega v zavedno znano in takrat začne uporabljati. Ne? Ma pa naučeno, lahko pa ima naučeno, vse pa podpražno recimo se da marsikaj sugerirati, se da, a veste, te stvari so marsikje že bile objavljene, delane, ne vem kaj še vse, samo na nivoju recimo zavednega, ne? Zavestnega pa vi lahko prikličete nekaj v spomin, če se to, če vas nekdo nekaj spomni, ne, pa boste rekli, ampak se to se pa že spomnim, to pa že znam, to pa že vem. In dvignete od tam, lahko to približate pravzaprav temu vašemu vedenju o nečem in potem rečete in zložite skupaj in rečete, aha, zapomnil sem si pika črta, ne. Ali pa spomnil sem se, ne. Ja, gledajte, zvok je sploh nekaj, s čimer se je ogromno stvari poskušalo v življenju človeka že razlagati tudi, ne. Zagotovo je eden od, po mojem, blazno zanimivih zvokov tisti, ko vam reče se mu tinnitus, kar pomeni žvižganje oziroma piskanje pa šumenje v ušesu. Zagotovo ste že kdaj slišali ono, da vam ušesu dela noter, ne? Pa ni nobenega izvora zvoka, ni nobenega, ki bi vam piskal na uho, ni nobenega telefona, ki bi vam zvonil, ni ničesar, kar bi piskalo, pa vi to slišite. Kar pomeni, da uho
uho. Vi sami, ne, vaše uho samo proizvede ton, ampak tudi ne proizvede tona, tam se nič ne trese, ne, ampak vi... Zdi se vam, kako? Vlačice so padne. Ja, ampak, ampak nič ne zvoni, ne. Vi imate samo signal, ne, to spravi, vaš živc je samo nadražen tako, da možgani ta dražljaj prepoznavajo kot zvok, ki ga pa sploh ni, ne. Kar pomeni, da zvok ni nekaj, kar mi rečemo, aha, zvok je to, kar mi slišemo, ne, ne, zvok je tudi nekaj, kar mi lahko sami si zamislimo in sami sproduciramo in tak dalje. Se veste, se so glasbo tudi pisali že v ultra pa infrazvokih, ne. Sprej, ultra pa infrazvoki so zvoki nad in pod našim slišnim pragom, ne. Sprej, tisti, ki jih mi ne slišimo, jih pa slišijo, ne vem, delfini, pa tjulni, pa kiti, pa ili psi, mačke, recimo, ne, in tako dalje, so tudi tam že musko pisali, ne. Boste rekli, to pa je neumno, da vi napišete musko, ki je noben ne sliši. Ha. Veste, kaj so potrebili? Res, da je ne slišite, ampak jo pa čutite. Zato, ker čutite pa frekvence, ker naše telo čuti, ker zvok je fizikalni pojav v osnovi, ne, ki ga mi pretvorimo v nek zvočni, nam razumljiv, recimo, pojav, naš držlaj v šestu. Ampak mi s telesom čutimo valovanje zvoka, ne? In mi čutimo tudi tiste zvoke, ki jih ne slišimo, ker potem kar pripričamo na jih. 100% jih. Zato so tudi že na fronti poskušali, že Nemci so imeli to. In tak dalje, ampak pustimo. Ok, mehanicizem uporablja torej glasbo, inštrumentov ali pa glasbil ali pa mehaničnih aparatov in spreko mehanike seveda proizvedemo neke glasbene, nove glasbene strukture. Naj bo to do februarja dovolj. Precisionizem, ne? Tu pa gre za posebno glasbeno strukturo, ja, ki gre za zelo natančnostno, neko natančnostno strukturo, ne? Ker glasba, bom rekel tako, je podvržena neki interpretaciji. Če ste vi kdaj poslušali, ne vem, Chopinove valčke, ki jih je izvajala oseba A, pa oseba B, pa oseba C, ne? Tako da je bilo v kvizu nekoč, ne? Oseba A predstavlja, da se prosim, ne? Jaz sem Jože iz Ljubljane, ne? Oseba B, jaz sem tudi Jože iz Ljubljane, ne? Vse poznate tam. Ok. In pol ugotovite, da oseba A, oseba B pa od C so igrali vsi trije po istih notah na ist klavir, ampak če pa te posnetke med sabo primerjate, pa vidite, da je vsak drugače izvedel, ne? Bi lahko rekli, noben ni bil dovolj precizen, ali kaj? Vsak je bil po svoje precizen, ja. Tu pa gre glasba tako daleč, da postane absolutno precizna, kar pomeni, da poskuša loviti dlako v jajcu, natančnost, računalniško natančnost zvoka, frekvence, dolžine, jakosti, barve in vsega skupaj. Mislim, in potem pride res do dlakocepstva, do konca in potem rečete, ampak kak namen pa še ima sploh ta glasba? Jaz se ne sprašujem o namenu. Jaz se ne sprašujem, prej se je gospod vprašal tako lepo o publiki. Jaz se ne sprašujem o publiki, brigave za publiko. Pa tudi, če ni novega. Jaz sem uspel narediti popolno, precizno musko Chopinovega valčka, številka, ki ga je računalnik zračunal. Ampak boste spet rekli, pa se to je noro. Ja, ampak spet pa potegne, veste, ja, se strinjam, ampak spet pa to potegne za sabo cel kup nekih novih premišljevanj, ali lahko sploh Chopina, tak, čist hipotetično vprašanje, ne, ali lahko mi danes Chopina sploh poslušamo igranega recimo na najnovejši Yamaha klavir? A je to res Chopin? Ni. Mehanika je drugačna, klavir je drugačen, les je drugačen, delam, Chopin, mogoče si te glasbo sploh ni tako zamislil. Ali lahko poslušamo, ne vem, stare mojstre nam igrane na violino, ki ni Stradivarijeva. Zakaj? Zato, ker so kovinske žice, zato, ker so dereram, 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 ker ni čreva gor, ni črevnate žice, ni onega, ni tistega. Kaj ti tisti glasbeniki, Corelli, Stradivari in tako dalje, so si zamišljali ta zvok
takrat takšen. In oni so glasbo tak napisali, če bi jim pa dal danes v roke kovinsko struno, bi pa verjetno drugače mislili glasbo, kot jo danes. Zato pravim hipotetično. In ta preciznost gre sicer v neko norost lahko noter, ne? Gre, ampak hkrati pa potegne za sabo cel kup nekih vprašanj, ali je to sploh tista glasba, ki so si jo avtori, skladatelji na nek način premislili, zamislili. Ker če greste vi danes pogledati, ne vem, kip ali pa sliko, ali kaj pa vem, od Leonarda da Vinci ali pa Michelangelo kip, še vedno gledate Michelangelo kip. Dobro, res, da ga je lahko že najedil zrak, pa ne vem, umazanija gor, ampak ja, ok, ne, se to priznam, ne, ja, simpatično ste se zasmejali, ne. Ampak ja, imate prav, ali pa če vzamem knjigo v roko, še vedno berem Byrona, če ga berem v originalu, ne, še vedno, je pa res, da berem drugi tisk, ne, druge črke, drugo izdaje, Bog ne da, da berem prevod, ne, ker pa ne berem več Byrona, ne. In pa se tudi vpraša, ne, ali sem jaz lahko tako precizen, da berem, ne vem, Homerjevo Iliado v originalu, ker samo takrat berem res Homerjevo Iliado. Če jo pa berem v prevodu prevoda s prevodom prevoda, pa vprašanje, kaj nas berem. A berem sam tisto, kar je prevajalc od prevajalca pri prevajalcu s prevajalcem mislil, da je Homer mislil, da je napisal. Ujamete point. To je štos, ne? In če sem pa jaz res precizen, pa bom rekel, ne, pa sploh ne more biti drugega, ne? Kajte, če grem gledati Picassovo sliko, vidim Picassovo sliko, mislim, vidim to. Ne gledam nekoga, ki je naslikal tako kot Picasso sliko, ne? Gledam, če mi je dano, vidim original, ne? Vidim tisto, kar je on naredil. Vidim to stavbo, vidim tisto kit, vidim tiri, ne? Pri glasbi pa to pravzaprav skoraj da ni možno. Skoraj da ni možno. Razen, če komponist kot takšen zdajšnj ni ustvaril hkrati tudi to, kjer je možno zdaj v tem trenutku reproducirati na ta način, kot je on hotel. Recimo Stockhausen. Stockhausen se je ukvarjal, kar Heinz Stockhausen, ko bomo prišli tudi do njega, on se je ukvarjal recimo z, on je bil eden prvih, ki se je začel ukvarjati z elektroniko, z elektronsko glasbo, z elektronkami, z radijskimi valovi, in je njegova glasba zgledala tak, da jo je risal. Čačke, pičke, take, gore, dolje. Ok, ampak to, kar je on tam narisal, je on tudi posnel in izvedel in ta posnetek obstaja. In ta glasba njegova ima na začetku navodila, kako morate vi tiste elektronke nastaviti, pa nivoje, pa ne vem kaj še vse, da ta zvok ven dobite. Če nimate tiste elektronke, pa tiste PCL-ke, pa tistega, onega, tistega, te muske ven ne dobite, ki je tam napisan. In to je precizno. Beethoven pa ni dal precizno napisati, kateri klavir, kateri izvajalec, katerega leta. Ampak je sam napisal sonata za klavir. Zdaj pa, če vi igrate na Yamaha, na Steinwaya, na Bezendorferja ali pa doma na svojega Petrofa, boste rekli, saj klavir je klavir, ja, ampak to so štiri različni klaviri, štiri različni zvoki. Dunajska mehanika, ona mehanika, tretja mehanika, pa še pet različnih izvajalcev, ja, kaj je potem na koncu sploh še od Beethovna ostalo? To je ta precizionizem, ne? To je tisto, kako daleč ide v preciznost, da ima nek smisel. In jaz vam povem, jaz sem poslušal, obstaja na svetu, obstaja nekaj ansamblov, ki izvajajo staro baročno glasbo na stara baročna glasbila. Resno, lahko poiščete, lahko tudi po internetu probate poiskati. Pa si vzemite, ne vem, Bachovo, tralala, karkoli, najdite si, kar vam pač paše, poslušajte to na stara glasbila, vup, pa to en sodobno orkester, kako to isto skladbo zaigra, iste note. Pa sam te dve skladbe primerjate med sabo, ne interpretacijo, ali bolj hitro, ali bolj počasje, ali bolj dobro, ali bolj slabo, to ni važno. Primerjate samo zvok, primerjate, kak zveni ta skladba, kak zveni, pa kak zveni ta. Boste rekli, aha, Bach je to imel v mislih, ko je pisal, ker je to na stara glasbila. Tega pa on ni mogel imeti v mislih, ker ni tega mogel sploh misliti. O tem govorim, ko govorim o preciznosti v glasbi. In seveda ta precizionizem nas lahko pripelje do tega, kar ste vi rekli, da sam za sebe narediš. Ne? Saj, če gremo v skrajnost, je neumnost na koncu. Ne? Ampak če pa najdemo v tem nek smisel, pa rečemo, aha, ampak poslušati pa Beethovna na tako imenovan hammer klavir, kar je en poseben klavir iz njegovega obdobja, pa da slišite
pri njegovih sonatah, da slišite udarec klavirja, tist bunk na klavirju. Slišite, zakaj je Beethoven pravzaprav tiste svoje klavirske sonate tako pisal, da treba udrihati gor po tipkah, da treba res včasih vdariti. Pa pa spet čisto tiho, pa spet ta, ker je to piano forte. Nekrat ugotovite, da je ta zvok klavirja, tisti hammer, tisti klavir, tisto okalo, tisto kladivo, ne, če rečem hammer, ne, tisto, ki ga je on hotel slišati s klavirjo, ki je on hotel slišati tisti pot. O tem govorim. In to je ta precizen moment, ki je v glasbi zelo pomemben. In če sem prej rekel, kar bi Heinz Stockhausen, če vi nimate tistih žaric, če nimate tistih tranzistorjev, vi te skladbe sploh ne morate izvesti. In je vprašanje, če jo je dan danes še sploh možno izvesti, in hvala Bogu, obstajajo posnetki teh skladb, ki jih je on naredil. Precizno. Ne? O tem govorim, ampak to bo pa marca meseca, recimo. No? Ok. Pol je tukaj še recimo nadrealizem, en tak recimo slog, ne? Objektivizem, ne gre za objektiv, ne? Ampak gre za objektivnost. Ne? Konstruktivizem gre za glasbo, ki bo imela določene konstrukte, ki bo delana po konstruktih, in ampak to spet lahko gremo nazaj vsaj do Beethovna ali pa do Mozarta, kjer je strukturizem, revizem doma, kjer je struktura doma. Potem je neodadeizem kot odgovor na osnovni dadeizem, neokonformizem, no in potem tudi pop art in tako imenovan. Pop art, seveda umetnost, pop art je nekaj, kar se dan danes sploh noče več razumeti pravilno, ampak se razume kot neka popularna umetnost zgolj, ne, neki pop, ne, ampak ni o pop art, ima neke druge. Verizem je en takšen izem, ki nas bo zanimal. Potem pridemo tudi do tako imenovanega minimalizma in maksimalizma. Ne? Minimalizem pomeni čist ukvarjanje z nekimi drobnimi glasbenimi elementi, recimo, da je lahko, ne vem, ena skladba sestavljena samo iz enega ali pa z dveh tonov. Ne? Samo na dveh tonih je glasba zgrajena. Zdaj sem ravno naredil glasbo za en film, za en televizijski film, ki je pravzaprav zgrajena samo na enem tonu. Na enem samcatem tonu, ki se na različne načine pojavlja kot puls, kot ono, kot tretje, ampak en ton. Z strukturo, različnimi strukturami, ne? Ampak vodilna ideja en sam ton, zato ker je ideja samega filma en sam. Mislim, vas bom opozoril, če boste ga hoteli vidjeti, ampak gre za en tak poldokumentarno igrani film o vprašanju edincev na svetu. Ne? Edincev. Edincev in edink. Ne? To vse so bili edinci, kaj so na svetu pomenili, prispevali, zakaj so in tudi dan danes, kaj pomeni edinec proti nekomu, ki ima brat in sestre, kako se edinca vzgaja, in tak dalje. In ker je vprašanje edinca, ne, enega samega, sem vzel en sam ton in sem iz njega pravzaprav razvil kompletni film. To so te minimalistične ideje, s katerimi pravzaprav koncipiramo neke zadeve. No, maksimalizem pa pomeni maksimalna uporaba, maksimalno nečesa, maksimalno dadadadad. Simfonija za 400, ne vem, trobent, ne. Mislim, zmišljujem si, zdaj to sem si smislil, ne, če me boste vprašali, gospa me prej vprašala, pa kaj so to res napisali. Ne, simfonije za 400 trobent nisem napisali, gospa. Ampak hotel sem pokazati, kaj je maksimalizem, ok? Danes vam bom samo pokazal z nečem, kar bom naslednjič začel, zato ker je ura se moja iztekla. In sicer bom začel z komponistom Dariusom Mioyem, 1892-1974, pa še not v našo idejo 20. stoletja, ne? Ki je napisal eno skladbo z naslovom Stvarjenje sveta. O stvarjenju sveta so že marsikaj pisali, ampak ravno to, kar sem nam rekel, če je glasba bila nekoč del rituala, ne, se v nekem trenutku spet vrne k ritualnim zadevam, ampak na drug način. Ne. Mi smo pripravljeni v nekem trenutku poslušati ritual, ne pa sodelovati ritualu. Ne. Ampak, ok, do tja pridemo. In to je maska, ki je tudi slika, ki jo je Dario imel, ko je pisal to zadevo, namreč on je slonel na ideji stvarjenja sveta afriških legend in ljudstev in tako dalje.
Druga stvar, ki jo bom naslednjič peljal, bo pa Janis Xenakis. To je bil pa en arhitekt, ki je bil tudi komponist, ki je napisal eno skladbo za tako imenovano Chanson za 109 glasbenikov, ki pa izhaja, ne, ta glasba, pa izhaja iz slike kompozicije številka 7 od Vasilija Kandinskega, ki izgleda pa takor. To spravi, direktno izhaja iz te slike in Janis Xenakis kot arhitekt je trdil, da se glasba, forma, ki jo mi živimo, in glasba pravzaprav lahko prevajata ena v drugo. To pomeni, da se glasba lahko prevaja v formo, kadarkoli, in forma kot takšna se lahko prevaja v zvok, kadarkoli. Ne? In on je to skozi svoje razmišljanje in kompozicije tudi sicer gradil. In ena od form njegovih je bil Vasilij Kandinski, slika, kompozicija številka 7 za 109 glasbenikov. No? No, tu pa vidite, ne? Maksimalizem 109 glasbenikov, predpisanih 109 glasbenikov. Ne? Naslednjič vas pričakujem in vas vljudno vabim, če boste imeli čas, voljo, pogum, če vas nisem preveč na dolgo času. V četrtek 22.10. ob 18. uri na to mesto in se že kar naprej veselim. Hvala lepa.